Dobrodošli spet v oddaji Ambienti, kjer nas zdaj čaka še zeleni sprehod. Vrtovi, na katerih gojimo zelenjavo in zelišča, so le redko urejeni tako, da bi bili privlačni tudi na pogled. A najdejo se izjeme in enega takih vrtov smo imeli priložnost obiskati minulo poletje. Resnično lep vrt je seveda rezultat ne le večletnega načrtovanja, truda in nege, ampak tudi popolne predanosti. Takšno predanost smo zaznali pri naši gostiteljici, gospe Ingrid Marc iz Lokavca nad Ajdovščino. Na začetku skupne poti sta Ingrid in soprog Oton dolgo iskala primerno zemljišče, kjer bi postavila dom za njuno družino. Potem, ko sta prekrižarila dobršen del Slovenije, sta pravi kraj našla tako rekoč na pragu, v vasi nad Ajdovščino, odkoder Ingrid izvira. Imela sta nekoliko nevsakdanje zahteve glede tega, katero zemljišče bosta izbrala. Ingrid, tako lepo šumlja tale vaš potoček. Sploh je ta parcela zdaj, odkar ste jo naredili, lepo. Mi si verjetno sploh ne znamo predstavljati, kako je bilo, ko sta prišla z možem. Pred kolikimi leti sem? Pred 30 leti. Je že kar 30 let, ja. Takrat smo parcelo kupili. No. V bistvu sva iskala po celi Sloveniji nek kotiček, kjer bi si ustvarila svoj dom. In imela sva neke svoje kriterije. En kriterij je bil tudi, da mora imeti vodo. To je bil od moža kriterij, ker je hotel imeti, da bi bili čim bolj samooskrbni, tudi kar se energije tiče. Vrt je mogel biti, to je bila moj kriterij, ker pač sem želela, da smo samooskrbni glede hrane čim bolj. In da imamo pač na taki lokaciji hišo, da nam ni treba vikenda iskati, pa graditi in tudi, če kakšno leto nam ne znese iti na dopust, da lahko uživamo. Zemljišče so morali najprej očistiti smeti in robidovja. Prav odmaknjenost zemljišča od vasi in nedotaknjena narava sta Ingrid spodbudili k sonaravnemu vrtnarjenju, kar je bistvo permakulture. In želela sem si tudi, da bi lahko jaz na svoj vrt pretekla po zelenjavo, lepo v copatkih, ja. da bi bil tako urejen, da bi se med gradicami lahko sprehodila, ne da bi se mi bilo treba preobut. Tako da ta permakultura je bila potem zame odlična rešitev. Jaz sem o tem brala veliko in mi je bilo všeč. Predvsem mi je bilo všeč, ker prvo načelo permakulture je, da posnemaš naravo in se iz narave učiš. In pri tej sami zasnovi mi je pomagal mož. Sva skupaj nekako tuhtala, kakšno postavitev in kako bi naredili, da bi čim več vrta izrabili. In hkrati, da bi bilo potem res lažje kolobariti, lažje ga obdelovati, lažje proti škodljivcem ga obvarovati. Zelo važna je dobra prst. To dosežem s svojim kompostom, ki ga naredim sama in ga potem dodajam. In seveda dobri in slabi sosedje na vrtu in seveda muce. Imamo kar eno lepo mačjo ekipo, pa poskrbi za bramorje. Na vrtu, urejenem na terasi, Ingrid pridela dovolj zelenjave za 6-člansko družino, torej je uresničila željo po samooskrbi. Uredila je tudi zeliščni vrt. Zelišča so označena s prijaznimi napisi. Na vrtu ne manjka niti steklenjak. Če hočeš biti samooskrben, moraš imeti čim bolj podaljšano sezono in tudi nekako čim prej začeti s samim vrtnarjenjem. Tako da steklenjak je idealen za to. Pri nas plastenjak ne pride v poštev zaradi burje. Mož ga je pa potem res pritrdil, da mu nobena burja ni kos. Ja. In skupaj sva potem zasnovala noter te dvignjene grede. Pravzaprav so dvignjene grede način vzgoje, ki prevladuje na tem vrtu. No, to dvigneno gredo, oziroma vse dvignene grede, ki jih imam, so napolnjene prav po načelih permakulture. Se pravi, na dnu sem dala veje, pa lesne odpadke. Potem sem dala ogromno listja, ki ga pri nas imamo res za izvoz. Potem je bila travna ruša. Potem sem dala ovčjo volno.
In potem sem gor nalagala plasti zemlje, najprej navadno vrtno zemljo in potem še kompost svoj. V kotu vrta je greda, ki je namenjena samo okrasnim cvetlicam. Ma, ta cvetlični del je za mojo dušo in more biti na vrtu, ker res ogromno čmrljev, čebel in drugih žuželk privablja in to more biti na vrtu. Meni ta navaden vrt, samo z gredicami pa lepo posajenimi, posajeno zelenjavo, ni bil izziv, jaz sem hotla nekaj več. Hotla sem, da tudi lepo zgleda vrt. Da mi je všeč, ko pridem na vrt in da vidim neke oblike, neko zasnovo, da v njem uživam. No. Ingrid seveda vsega na vrtu ne more opraviti sama, zato je moževa pomoč dobrodošla. Ne vem, jaz tega znanja prav dela z lesom, obdelave lesa in ne vem, te tehnične zadeve, kako dvigneno gredo skupaj narest, ne vem, to meni ni. Nisem jaz strokovnjak za to, ima pa mož zelo smisel, kar se tega tiče, ja. Da lepo prenaša moje rože, ne. Ker tudi on nima včasih kam stopiti na terasi, ampak ne vem. Vrede. Ja, ampak ga potolažim, ne vem, skledo jagod z vrta, tako da. Kot da vrt ni dovolj velik, bogato zasajen in negovan, je na terasi ob hiši pisana združba posodovk, namenjenih občudovanju in kuhi. Mar to ne predstavlja lastnici kar preveč obveznosti? Ma, ne vem, sploh ne razmišljam o tem, da je veliko dela, mene kar povleče v to. Ne vem, je treba zaliti? Ja, primem zalivalko pa zalijem. Ne vem, sploh ne razmišljam o tem, da je s tem delo. Kar naredimo z ljubeznijo, ni težko, kaj ne?